Srečko Kosovelj, mehanikom. Prvič. Mehanika ne more umreti, ker nima duše. Paradoks je mehaniku nerazumljiv, ker presega mehanične zakone. Paradoks je skok iz mehanike v življenje. Paradoks je živ kakor elektrika, a elektrika ni mehanična. Zato ne bodimo mehanični, ampak bodimo električni. Drugič, stik električnih žic povzroča iskro. Stik mladih vrst povzroča tudi iskro. To je električni plamen. Za mehanike je nevaren, ker povzroča kratek stik in požge mehanizme. Kratek stik požge mehanizme. Prihajamo, da uničimo mehanizme. Človek stroj bo uničen. Plakatirajte, človek stroj bo uničen. Tretjič, strelovodi ne koristijo več. Strela mora požgati dušo, naj udari vanjo, naj jo žge. Uničiti moramo vse mehanizme. Vojno smo napovedali vsem mehanizmom. To je prva vojna napoved v državi SHS. Boj vsem mehanizmom. Četrtič, svita se. Ali čutite to svetlikanje? Ne ljudstev ni več, ne narodov, ne človeštva. En človek stoji sredi sveta, en sam človek. Z belim trnjen kronan. A nad njim srebrna gloriola človečanstva. En človek je in vsi, ki stoje okrog njega, so le njegovi različni obrazi. Ali je rudar, ali strojar, ali nosač, ali kmet, ali uradnik, ali pisatelj, ali intelektualec, ali berač. Ne morem razločiti. Ali je Slovenec, ali Nemec, ali Rus, ali Francoz, ne vem. Samo eno vem, da mi je strašno ljub ta človek. Kdorkoli je, karkoli je. Ne vem, kdo je, kaj je, zame je dovolj eno. Rad ga imam. Petič, novo človečanstvo vstaja. Kaj, če prihaja iz nižin? Poniženo je bilo. Kaj, če prihaja iz dna? Oskrunjeno je bilo. Kaj, če prihaja z nevihto in strelami? Tlačeno je bilo. Samo eno je, da prihaja, da le prihaja. Kaj, če prihaja prek mrličev? Sila življenja je v njem. Sila, ki smrti kljubuje. Odprite okna. Nevihten zrak prihaja v sobo. Novo vzdušje nastaja, polno ozona, polno krepkega zdravja. Ozon prihaja od borov. Odprite okna, odprite duri, novi človek prihaja. Vsi mehanizmi morajo umreti, novi človek prihaja. Poklonite se njegovemu trpljenju, pokleknite pred njegovim ponižanjem, pozdravite njegovo silo. Zanj je bilo trpljenje, radost, ponižanje, poveličanje, sila, ustajenje. Vsi mehanizmi morajo umreti. Novi človek prihaja. Dajte, da ga pozdravim i jaz.